Evo, tlele smo pri Blažu Svetki, vam bomo pokazali primer dobre prakse o samooskrbi z zelenjavo in sadjem. Evo, figa, kumare, gora se jo, rastlinjak, paradižniki, paprika, bazilika, začimbe, rožmarin, solata, fižol, kapucinke, koleraba, ugnič, jagode, rošte tudi morajo biti. Evo, špinača, blitva, solata, meta, listnati, ohrot, grozdje, grozdje, tukaj le so jagode, fige pri stran, paradižniki. Tukaj le v teh koritih, v vsakem koritu pravde je bilo 1 kilo domačih jagod. Tukaj le so še buče, hokaido. Začimbe, sivka, tisti verjetno žajbel. Tle je fižol, tole je topinambur. In tamle je še za zaključek še kiwi. To je to. Dobra praksa. Evo. Če koga zanima, ko se prije do tega, Blaž Svetek vam bo povedal. Samo oskrba.